novem logu, naš današnji cilj je predvidoma začetek tistega ledenika tam na gor. Zdaj malo se bomo šverca, pa bo šli tlele, da poftiramo eno uro z eno gondolo, potem pa tako po šrek čez te hribe zadi gor do ene koče, ki je čisto v ledeniku, tako da bi mogli biti kar fajn. Čaka nas ene 800 metrov in pa 4 ure hoje, tako da bo kar lepa tura danes. Ja, upamo, da bo lepo vreme. Napovedan je sicer, da naj bi dopoldne kar bilo, čeprav smo se zbudili v čisto oblačno, ampak zdaj se je kar zluftal, tako da upamo, da čim dlje zdrži takšno vreme. Danes smo hoteli iti na en ledenik, ker smo se ga ful veselili in je zgledal lepo vreme. Ampak potem, ko smo z gondolo gor prišli, se je čist zavasel, ampak vsem nismo upali in smo šli vsem hoditi in naredili že 200 višinske, ko je začel dežvet. Tako da pa smo pa res obupali in šli nazaj dol do koče, do vrha gondole, kjer smo potem popili eno vročo čokolado in počakali kakšno uro, da se zluftali. In pol smo šli na en drug pohod, na en drug vrh, oziroma da enega prelaza, pa potem še na dva vrhova. Tako da ni bil zgubljen dan, ampak nismo pa šli do unega ledenika. Ja, bili smo na tem prelazu, oziroma na tem vrhovih, približno 480 višinskih metrov navzgor. Na vrhu je nas je mečkan veter dobil, ampak drugače je bilo prav super, tako lep pohod po travi. Tako da je tudi šnovka uživala, tako da je bilo kar fajn. Ja, so pa te vrhove drugače v Švici, tako da jaz pa šnovstva dobila tudi novo državo. Tako da midva sva zelo zadovoljna s pohodom, pa tudi preostali del ekipe, mislim, da ni razočaran. Ja, ne vem, moj edino naj štejemo to kot novo državo na potovanju, ker s kemperem nismo bili v Švici, tako da to bomo še videli.
Ledena jama je izkopana v samo jedro ledenika Mer de Glace, kar v prevodu pomeni morje ledu. Gre za največji ledenik v celinski Franciji, ki v dolžini meri 7 km, globok pa je kar 200 metrov. Ker se ledenik v povprečju premakne za 70 metrov na leto, jamo vsako leto izkopljajo znova. V notranjosti ledenih tunelov lahko opazimo tudi zračne mehurčke, ki so v večni letu jeti že več kot 12 tisoč let. Prav zato ledeniki veljajo za spomin našega planeta. Včeraj je bilo bolj slabo vreme, v bistvu je bilo kar slabo, cel dan je dežval, tako da smo se odločili iti v mesto Chamonix pogledati, pa potem še v eno ledeno jamo, sicer je bilo malo zoprno, ker je tok dežval in smo se mogli spustiti. Prvo smo mogli iti z obato železnico, pa z gondolo, pa se še spustiti po 450 stopnicah, kar ni bilo glih najbolj prijetno v dežju, ampak smo preživeli, pa le jama je bila tudi zanimiva. Ja, danes gremo pa poskušati še enkrat srečo gor na ledenik. To, kar smo že enkrat štartali, pa smo se pol obrnili za dežja na danes. Ne bi popovdne bilo še takole malo vmes oblačno megleno, potem pa popovdne ne bi bilo čista šajba, tako da upamo, da bo vse ok. Tako da nas čaka približno 3 ure na vzgor, pa potem še malo bomo tam posedeli, ne brž v eni koči, se razgledovali pa nazaj.
No, danes nam je še dan prav po planu. Šli smo visoko na ledenik na 2800 metrov, približno 800 metrov nad gondolo. Hodili smo v gor približno 2 uri pa pol do 3. Slikali smo se na ledeniku, bilo je super, bil je sicer malo hecna vlažnost, tako da smo se tako med oblaki malo včasih sprehajali, ampak bil je prav super dan, vmes se nam je tudi Mont Blanc lepo pokazal in v glavnem super smo se imeli. Ja, malce s takim razgledom ponavad res nimaš, da sediš nad ledenikom in opazuješ tiste bele vrhove zadi. Tako da je bilo res fino. Smo pa takoj, ko smo prišli v kemper, se preparkirali naprej v sosednjo dolino, kjer bomo jutri spet šli hodet. V bistvu je plan, da vidimo Mont Blanc še iz druge strani, ker smo zdaj še Monija ga več zgledali. Zdaj bomo pa jutri še malo drugačne razglede, upam, da imeli. Če bo le lepo vreme, no ba je, da bo, tako da upajmo, da zdrži. No, in to je to za ta vlog in se vidimo v naslednjem. Ja. Ti povezaj najprej. Ti boš povedati še enkrat. Ja, danes smo bili po planu na ledeniku, visoko nad... Pohod. Tako da to je to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Kjer si ti kvekno? Danes nam je šlo vse. Ja, jaz ne bom. V glavnem naredili smo super fotke in bil je prav super dan. Ja, naredili smo uživali. Smo... Oh my god, no! No, danes...